Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji 7. V tej oddaji smo se udeležili predavanja o raku ter vključili pomembne izjave o raku, spremljali smo 9. gledališki festival gluhih v Grosuplju in pripravili kratke novice za vas. Ostanite z nami. Oktober je mesec boja proti raku dojk in po vsem svetu potekajo različne akcije o zaveščanju te bolezni. V Društvu gluhih in naglušnih Velenje so za svoje člane organizirali predavanje o bolezni raka na dojkah in modih. Ta mesec je mesec rožnati oktober, v katerem jo kopičijo in vraščajo tule v te dojki. Namen tega predavanja je bil, da posameznika naučimo, kako naj prisluhne svojemu telesu, kako naj prepozna spremembe in da pravočasno poišče pomoč. Deliti, razmnoževati in kupičiti, ampak 100 moških na leto tudi ima. Sama sem bila. Kaj je sploh rak? Rak je ena od kroničnih nenalezljivih bolezni, ki ne nastane zato, ker se dedna snov v celičnem jedru nepopravljivo spremeni. Ta sprememba se razvija dolga leta in čas od začetka, ko pač neka snov pokvari to našo celično jedro, do takrat, ko se ta bula pokaže, je lahko dolg tudi 15, 20 ali 30 let. Ne gre za eno samo bolezen, ampak za skupek več kot 200 različnih. In vsaka od teh bolezni je nekaj posebnega. Ima različne možnosti preprečevanja, različne dejavnike tveganja, različno poteka, tudi različne možnosti zdravljenja. Zato je tudi preživetje bolnikov z rakom tako različno. Nekatere danes lahko popolnoma pozdravimo, spet pri drugih pa je verjetnost, da bodo živeli 5 let, relativno majhna. Če vedno jih umre okrog 400. Zelo velik vpliv ima dednost. Rak se ne podeduje, imamo pa dedno nagnjenost. Tudi genetika vpliva kar precej pri nekaterih rakih. Imamo družine, kjer je rak veliko bolj pogost, kot pa pri drugih. In zato vedno pravimo, če imamo v družini bolezen rak, moramo še bolj biti pozorni na svoje zdravje in na spremembe. Iz bradavice. Vedno moramo tole naravno pritisniti, da vidimo, ali imamo. Podatke o bolevnosti za rakom zbira Register raka Republike Slovenije, ki deluje pri Onkološkem inštitutu Ljubljane od leta 1950. V zadnjih letih zboli za rakom okrog 13 tisoč Slovencev. Nekaj več moških kot žensk, med nami pa je najpogostejših 5 rakavih bolezni pri obeh spolih skupaj. In sicer pljučni rak, rak debelega črevesa in danke, kožni rak, rak dojk in rak prostate. In teh 5 rakov skupaj predstavlja oziroma ima nekako polovica vseh rakavih bolnikov. Vse ostale rakave bolezni so redkejše. Med ženskami pa je najpogostejši rak dojk že vsa leta, približno petina vseh rakavih bolezni. Kaj lahko storimo sami, da bi zmanjšali tveganje za razvoj raka? Pri raku nekako velja, da 1/3 rakavih bolezni bi lahko preprečili, če bi se držali tistih navodil, ki jih svetuje tudi Evropski kodeks proti raku. Torej, da ljudje ne kadijo, da zmerno pijajo alkoholne pijače, da vzdržujejo telesno težo,
normalno telesno težo z zdravo prehrano in z dovolj telesne dejavnosti, da se izogibajo sončenju med 10. in uro dopoldne in 3. popoldne in da upoštevajo vse nasvete o varnosti in zdravju pri delu. Ni potrebe večkrat hoditi zdravniku, ampak samo se redno samo pregledovati, biti pozoren na spremembe, to so lahko krvavitve, kožne spremembe, zatrdline kjerkoli na telesu, kašelj, hripavost, trdo ali mehko blato, torej spremembe pri odvajanju. Pomembno je, da poznamo svoje telo in da poznamo spremembe, katere lahko pripeljajo do bolezni. In ob prvih spremembah takoj obiskati zdravnika. Če se slučajno kadilec zjutraj zbudi in kašlja drugače, kot je vsako jutro kašljal, takoj obiskati zdravnika. Naprimer, to je en od takih. Lahko je na površju. Po navadi je na površini, po navadi, ampak ti ga moraš globoko. Poglejmo si še izjavo vrhunskega nogometaša Jake Jakopiča o njegovi prvi diagnozi in zdravljenju. Pri svojih 24, nedopolnjenih 24 letih sem začutil spremembe na svojem telesu, katera sem si pa razlagal čisto, kaj je vsak normalen človek oziroma športnik, da gre pač za določene, naprimer za dihanost, sem govoril, da je to moja nepripravljenost, takrat so se lih začele priprave. Vročina oziroma pač potenje po noči je bilo to, da je punca mogoče preveč zakurila spalnico. Bula, ki sem jo zatipal na prsih, je bil verjetno posledica kakšnega udarca, sem si razlagal. Dočin te bule na vratu so pa ostale verjetno od kakšnega prehlada. In tako je šlo naprej. Potem sem je pa počasi med treningi, sem že slišal sam sebe, svoje dihanje, imel sem pritisk v ušesih in to sem si pa tolmačil, kot da je to posledica masla v ušesih. Jaz sem šel k zdravnici na čiščenje masla iz ušesa, je rekla, da hoje čisto. Te bule moramo dati pa na punkcijo in potem sem dal te bule na punkcijo na Onkološki inštitut naslednji dan. Čez dva dni so me poklicali, lih med treningoma in sem začel z zdravljanjem kakšne 3 tedne potem, ko sem zaključil vse preiskave, ki so bile potrebne za diagnozo končno, ki je bila Hodgkinov limfom. Sem jaz povsem zaupal svoje zdravnici, v zdravljenje pa sem pripravljen narediti vse, da bom zdrav. In mi je bilo vseeno za tiste par lastne
nisem bil obremenjen s tem. Imel sem 7,5 ciklusov kemoterapij, to se pravi 15 kemoterapij in potem še 32 obsevanj. Prej sem bil pač seveda še operiran in ker sem imel 13 metastaz, to se pač edino lahko stopi z kemoterapijami in z obsevanji, ker pač je ne mogoče to operirati. Zgubil sem takrat 9 kil mišične mase, vse skupaj nekih 13-14 kil, tako da sem bil ja bolj anoreksičen kot ne, malo bolj bled, ne, ker sem mogel biti več ali manj v senci, pa brez las, kar je bilo pa čisto v redu, da se ni bilo treba česati, pa tako. Zdaj, ko malo razmišljam nazaj, je bilo mogoče res, ker sem se zdaj med po bolezni zelo spremenil. Po eni strani sem zelo hvaležen, da me je ta bolezen doletela tako mladega, da me ni v starejših letih, zato ker pač na življenje drugače gledam, ne držim več toliko v sebi kot prej. Naredil sem eno veliko spremembo in sebe sem postavil na prvo mesto. Vsi skupaj v naših glavah sprejema to bolezen drugače, kot smo jo dosedaj, da to ni konec sveta, da je to začetek enega, iz moje izkušnje povem, enega lepšega življenja. Drugačnega, bolj odprtega in ne. Oboleli za rakom in njihovi svojci se lahko obrnejo po pomoči na svet na Društvo onkoloških bolnikov. Ja, nevladne organizacije so prav gotov pri tem pomembne. Zagotov pa je prva pot na pogovor in posvet najprej družinski zdravnik, potem pa strokovnjaki na Onkološkem inštitutu Ljubljana. Pri nas imamo tudi oddelek za psihoonkologijo, kamor lahko tisti bolniki, ki so res v hudi stiski, se obrnejo za pomoč. In vsak bolnik, ki je optimističen, ki verjame v to, da se mu bo z zdravljenjem stanje izboljšalo, bistveno boljše preživi to svojo začetno bolezen kot pa tisti, ki ne verjame, da se da naresti danes, se da naresti veliko. Rak ne pomeni nujno smrtne obsodbe. Če bolezen odkrijete pravočasno, je v večini primerov ozdravljiva. Zato pazite na svoje telo in bodite pozorni na spremembe. Če na telesu ali pri počutju opazite kaj nenavadnega, pojdite takoj k zdravniku in ne odlašajte. Društvo gluhih in naglušnih Ljubljana je v sodelovanju z Zvezo društev gluhih in naglušnih Slovenije organiziralo 9. gledališki festival gluhih, ki je bil v soboto 12. oktobra v kulturnem domu Zveze kulturnih društev Grosuplje. Na tem festivalu so predstavili 13 različnih gledaliških točk iz 5 društev ter Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Zakaj je gledališki festival gluhih tako pomemben? Ja, res je. Zato mi je všeč, da sem videla, da je veliko mladih. Predvsem sem pa spoznala tudi znakovni jezik, ki mi je čedalje bolj všeč. In predvsem sem videla, da je tudi pri gledališču gluhonemih isto pravilo kot pri profesionalnih igralcih, manj je več.
Všeč mi pa bilo tudi to, ker je scena prazna in je potem za igralca veliko prostora za impresijo in igro, kar je pa zelo pomembno v gledališču. Malo olišano prosim. Kandidati za izvedbo naslednjega gledališkega festivala gluhih lahko pošljajo predloge strokovnemu delavcu za kulturo Antonu Petriču. V zadnjem tednu januarja ali v začetku februarja bodo na sestanku kulturnih sekcij določili organizatorja 10. gledališkega festivala gluhih. Ko je leta 1992 Generalna skupščina Združenih narodov 17. oktober razglasila za Mednarodni dan boja proti revščini, si verjetno nihče ni mislil, da bo 21 let kasneje stopnja tveganja revščine v Evropski uniji dosegla 20%. Po podatkih Statističnega urada Republike Slovenije je bilo pri nas lani 19,6% oseb revnih oziroma socialno izključenih. Pod pragom revščine, ki je postavljen pri 606 evrih mesečnega dohodka na odraslo osebo, pa je živelo 13,5% oziroma približno 271 tisoč oseb. V revščini živijo tudi številni gluhi. Thank you.
V najslabšem socialno-ekonomskem položaju so gospodinstva brez delovno aktivnih članov, med katere se uvrščajo tudi invalidne osebe. Med njimi je 36,6% oseb živelo pod pragom revščine. Stopnja tveganja revščine je visoka tudi za ženske starejše od 64 let, in sicer 25%. In za najemnike stanovanj 33,3%. V društvih skušajo svojim članom pomagati z različnimi donacijami. Sklad Anina zvezdica, ki ga je ustanovila in ga vodi Ana Lukner, je letos zbral že 150 ton hrane in olajšal življenje 4600 družinam. Na vrsti so kratke novice. Futsalska ekipa DGN Podravja Maribor se je v soboto 10. oktobra udeležila futsalskega turnirja v Splitu. Lani je turnir in naslov prvaka osvojila prav ta ekipa. Letos uspeha žal niso ponovili, a so kljub temu osvojili tretje mesto. Iskrene čestitke. Ženska odbojkarska ekipa Power Deaf Women se ponovno vrača na parket. Vsak ponedeljek imajo tekmovanje v srednji šoli za gostinstvo in turizem v Celju ob 20.15. uri. Zadnje tekmovanje v letošnji sezoni bodo imele 4. novembra. Vabimo vas, da si ogledate eno njihovih tekem. V rubriki Slovarček bomo pozornost namenili razlagi neznanih besed in kretnjam zanje. Moratori, finančni izraz, ki pomeni, da je neko plačilo zapadlih obveznosti s pogodbo odloženo oziroma preloženo na kasnejši datum ali obdobje. Proračun, finančni izraz, ki pomeni letni načrt prihodkov in odhodkov družbeno-političnih skupnosti.
denarna sredstva, določena v tem načrtu, naprimer občinski proračun. Načrt dohodkov in izdatkov, naprimer družinski proračun. In zdaj k rubriki Nasveti. Jesenski čas je čas prehladov in smrkavih nosov. Kaj lahko storimo, da si pomagamo? Skuhajmo 5 velikih glav čebule v 2 litrih vode in pustimo, da vre 1 uro. Nato precedimo in malo ohladimo. Umešamo pol skodelice meda in pijemo večkrat na dan. To bi bilo za danes vse. Hvala za pozornost in se vidimo ponovno naslednji teden v sredo. Do takrat pa nasvidenje.